To je bil njegov zadnji od 45 reprezentančnih zadetkov. Gašper Vrhovec se je po končanem evropskem prvenstvu, ki ga je predčasno zaključil zaradi poškodbe, odločil, da končuje svojo reprezentančno pot. Bila je dolga, a po drugi strani se zdi, kot da bi bilo včeraj, ko je kot 19-letni član Litije prejel vabilo v izbrano vrsto. Spomnim se, prvi poziv je prišel, v bistvu bil sem 19 let star, Dubovičnika. Spomnim se zdaj, vem, da so bile dodatne kvalifikacije s Portugalci. Prvo tekmo sem si še ogledal tukaj v Tivoliju, ker smo zgubili. Potem je pa prišla poškodba enega igralca in me je naknadno poklical, v bistvu brez treninga, brez zbora, če grem zraven na Portugalsko, pred 19 letih in itak sem se takoj odzval. In potem je bil še en presenečen, še gor smo prišli, je bilo veliko bolezni, neki trebušne gripe, poškodbe igralcev. In v bistvu ta prvi zbor me je takoj porinil v rotacijo ekipe. V bistvu sem brez izkušenj, brez vsega sem takoj šel v rotacijo kompletne tekme in mislim, da sem ga zadovoljil in takrat sem tudi dokazal, da lahko igram in od tiste tekme mi je zaupal skos in sem vedno bil del te ekipe. V dresu izbrane vrste je igral proti svetovnim velesilam, le kako bi lahko pozabili gostovanje v Braziliji ali pa fantastičen remi v Mariboru pred polno dvorano proti Španiji. In tistega leta še takratni vrhunec. Evropsko prvenstvo, trije zadetki proti Azerbajdžanu in fantastična uvrstitev v drugi del tekmovanja. V bistvu najbolj pomembne tri gole takrat in najbolj sem se jih zapomnil, so bili to z Azerbajdžanom na Evropsko prvenstvo. V Belgiji, res eden od vrhuncev karijere, spoh reprezentančne. Tudi tistih sem bil res vesel, tako zase kot za ekipo. Ako govorimo o tistem pravem, vrhuncu je brez dvoma to domače evropsko prvenstvo. Polne Stožice, remi Srbijo in zmaga proti Italiji, ter v novičem preboju drugi del. Igrati pred domačimi gledalci evropsko prvenstvo, polne dvorane, to je, mislim, da je to najprimerljiv z vsako drugo stvar in mislim, da kogarkoli bi vprašal iz te generacije, da bi izpostavil Stožice, ker je res pač nima vsak možnosti igrati evropskega prvenstva na domačih tleh pred polno dvorano. Kot najstnik je bil priča menjavi generaciji. Skupaj z mladimi močmi je na to pisal nepozabne trenutke slovenske reprezentance. Zdaj pa se je znašel on v vlogi tistega, ki se poslavlja in predaja štafeto naprej. Poškodbe so terjale svoj davek, zadnja na evropskem prvenstvu pa je postavila piko na i. Ta tekma, ta poškodba je naredila svoje. Ko sem se poškodoval, ko sem prišel v hotel, pač sem bil itak živčen, glava je delala svoje in takrat sem se odločil, da bom končal in tudi dan se nisem premislil in tako je v bistvu nanesel vse skupaj poškodbo v netopravnem času in potem sem še vrtil filme, kako naprej, v bistvu nisem nekako videl več cilja, da nadaljujem glede na leta, kaj vse sledi in komplet zgodba mi je takoj prinesla zaključek, da končam. V bistvu sem zadovoljen svojo kariero na reprezentančnem nivoju in nekako zdaj še lažje neham, če bi res slabo kazal slovenski reprezentanci, da ne bi bilo dobrega ozadja, da bi bilo tukaj 3-4 dobri igralci, bi verjetno še vztrajal, da bi nekako pomagal, ampak nimam tega občutka zdaj, da bi jaz da bi nekako mogel ali pa da bi sploh še pomagal reprezentanci. Pred izbrano vrsto pa so novi izzivi. Na naslednjem zboru se bodo naši odpravili na prestižen turnir v Francijo, kjer bodo imeli to čast, da po dolgem času znova zaigrajo proti Braziliji. Za Vrhovca je rumeno-modra kombinacija kot skok v preteklost. Kot sam pravi, pa naj zdaj še kdo doživi to prelepo izkušnjo. Odigral sem že proti Braziliji, igral sem v Braziliji proti Braziliji, odigral sem res veliko takih tekem z dobrim reprezentancem. V bistvu ne rabim tega več. Raj vidim, da odigrajo mladi proti taki reprezentanci, da dobijo priložnost te, ki še niso igrali, pa ko bojo nosili glavno vlogo, da nabirajo izkušnje na takih tekmah, ker njim bo to prav prišlo še v prihodnosti, tudi v bližnji, meni v bistvu to ne bo nič kaj veliko prinesel, razen te poslovilne tekme in
bolj se mi zdi prav, da dobijo drugi priložnost, da ne nazevam minutaže zaradi poslovilne tekme na tem nivoju.